Spoštovane prijateljice, spoštovani prijatelji Kobisa, ponovno in še zadnjič vas lepo pozdravljam. Danes smo slišali predstavitve Gordane Mazič, Romane Muhlič-Šumandl, Bojana Štoka in Mirana Petka. Tako kot prejšnja dva dni, sedaj sledijo njihovi odgovori na vaša vprašanja. Dragi kolegice, kolegi, lep pozdrav. Prvo vprašanje Gordana je zate. Prebral bom dobesedno tako, kot je prispela. Vprašanje se glasi. Draga Godco, najprej puno pozdrava iz UBSM. Zanima me, da li se normativni zapisi za dela uglavnom kreirajo za književna dela, beletristiko in za anonimna dela, na primer Biblija, ili so predviđeni za drugo vrsto građe. Torej, Gordana je danes predstavila, torej imela naslov Normativna kontrola za enotne naslove. Gordana, prosim za tvoj odgovor. Lep pozdrav vsem kolegam v Kobisnetu, predvsem v Univerzitetni knjižnici v Beogradu, v moji prejšnji in zelo dragi firmi. No, normativni zapisi za dela so mišljeni počez za celo bazo, za vse vrste del v vseh lokalnih bazah, Kobis in tako naprej. Ampak mi smo izbrali en segment in smo izbrali literarna dela avtorjev, zato da so ta dela najbolj strukturirana in ko smo želeli preverjati, ali bi mogoče model LRM bil možen za izvedbo preko obstoječih zapisov, smo želeli to na eni najbolj razvejeni strukturi narediti. Torej, literarna dela so samo za poskusno analizo pred prehodom na koncept normativnih zapisov za dela, ki ga bomo še dodelali. Hvala lepa, Gordana. Romana je danes predstavila novosti pri uporabi uporabnikom. Romana, vprašanje zate se glasi. Pitanje za kolegico Romano Muhlič-Šumandl ali i za kolege informatičare v Izumu. Postoji li mogućnost da se link novosti poveže direktno sa bazama podataka, tako da svaki bibliotekar koji je prijavljen u bazi podataka dobija najnovije Kobis obavještenja? O izmenjama Kobis priručnika, o novim Kobis instalacijama, statistikama, događajima i drugo. To bi pomoglo bibliotekarima da ažurnije prate sve novosti. Romana, prosim. Ja, hvala. Hvala za vprašanje. Jaz bi rekla, danes je vse mogoče. Ne? Tehnika podpira vse možno. In to vprašanje, ki ste ga postavili, gospa Željka, najlepša hvala, je v bistvu lep primer vprašanja kot predlog neke dopolnitve novosti. In vsakih takih predlogov iz strani knjižnic smo zelo hvaležni, jih zbiramo, analiziramo in potem tudi realiziramo. In prav takšni predlogi so tudi pobuda za nove verzije, ki se delajo mesečno oziroma dvomesečno. To je vsekakor verjetno izvedljivo, zadevo si bomo zapisali, analizirali in vas v eni od naslednjih verzij obvestili, da je realizirano oziroma podobno. Hvala lepa. Naslednje vprašanje je za Mirana. Miran je danes predstavil projekt ADZ Discovery. Miran, vprašanje se glasi. Zanima me, koliko je skup rad na izradi akademske digitalne biblioteke i dalje zahtjeva posebne tehničke uslove? En lep pozdrav vsem skupaj. Hvala lepa za to vprašanje. Torej, to, kar smo naredili z akademsko digitalno zbirko v Sloveniji, je v bistvu tehnična integracija centralnega indeksa v Kobis Plus preko API rešitve. Se pravi, gre za programsko rešitvo, zelo tehnično zahtevno, ki je prilagojena ponudniku tega indeksa oziroma teh discovery orodij oziroma funkcionalnosti
In je v bistvu ni standardizirana, ampak se je treba vsakemu takšnemu ponudniku tehnično prilagoditi. Zdaj ne vem, če sem prav oziroma odgovoril ravno na vaše vprašanje. V glavnem, hočem to povedati, da je tehnično precej zahtevna operacija in nam je na izumu vzelo kar nekaj časa za to integracijo. Hvala, Miran. Upam, da je bil tvoj odgovor popoln. Sedaj pa, Bojan, vprašanje zate. Eno tako zelo zanimivo. In sicer, kdaj bo na voljo COBIS 4? Ja, lepo pozdravljeni. Hvala za vprašanje. Torej, kot sem že omenil, smo z razvojem programske opreme COBIS 4 začeli. Seveda bomo razvoj programske opreme COBIS 4 izvali hkrati paralelno z razvojem COBIS 3, saj z razvojem COBIS 3 ne bomo prenehali. Razvoj COBIS 4 bo trajal nekaj let. Verjetno bomo se najprej lotili modula za katalizacije, ker planiramo, da bi prva verzija katalizacije za COBIS 4 bila že pripravljena konec drugega leta. Na to pa bi nadaljevali z razvojem drugih modulov. Bojan, eno pod vprašanje z moje strani, če je COBIS 3 vstopal skozi precej velika vrata, bodo vrata za COBIS 4 kaj bolj vitka? Ja, upamo, ne. Torej, načrtujemo, da bi vse module razvili v roku nekih 4 do 5 letih. Hvala lepa. Gordana, si pripravljena za naslednje vprašanje. Glasi se tako. Zašto ne organizujete webinare v Crnoj Gori, nego moramo ići v Srbijo, v Beograd, da bi naučili, kako da obrađujemo serijske publikacije? Torej, eno iz COBIS.neta, eno tako čisto tehnično, pravzaprav izvedbeno vprašanje. Ja, mislim, da nisem najbolj prava oseba, ker gre za organizacijo izobraževanja, tako da bi bilo dobro, da vprašanja naslovite na nacionalni COBIS center Crne Gore. Verjetno boste od tu dobili najboljši odgovor. Hvala lepa. Miran, torej, akademska digitalna zbirka, vprašanje zate. Kako se lahko uredi dostop do e-virov, ki so plačljivi preko COBIS-a? Samo preko konzorcija? Torej, spet govorimo o tej akademske digitalne zbirki. Tukaj gre za app integracijo, tehnično rešitev, vendar od zadaj imamo tudi link resolver, ki povezuje, se pravi, meta podatkovni zapis, ki ga najdemo v COBIS Plus, z samim dokumentom v celotnem besedilu. In tukaj odzada je tako imenovani knowledge base, ki ga potem poažuriramo glede na to, katere vire ima knjižnica naročene in jih ponuja svojim uporabnikom. Zdaj, za enkrat smo večino teh konzorcijskih virov vključili v te tako imenovane knowledge base, se pravi, govorimo o Sloveniji. Zdaj pa bomo tudi posamično zalogo za posamezno knjižnico, če sama naroča zase določen vir pri določenem ponudniku. Tako da to je postopek, proces ažuriranja, ki bo trajen. Ne bo zaključen, ker zadeve se naročajo, pa spet odjavljajo in to je treba ažurirati. Hvala, Miran. Bojan, ponovno vprašanje zate, v bistvu se navezuje na prejšnje. Torej, Bojan je danes predstavil arhitekturo sistema COBIS in prehod na odprto kodno platformo. Bojan, poglej vprašanje. Kaj bo glavna prednost COBIS 4 pred COBIS 3? Ja, glavna prednost z vidika uporabnikov bo ta, da več ne bo potrebno namestiti javena odjemalca. Možno bo uporabljati aplikacijo tudi na tablicah,
in mobilnih telefonih, čeprav tam verjetno malo manj, pa želimo izboljšati uporabniško izkušnjo in aplikacijo želimo tudi odpreti, torej da bojo možno tudi integrirati z drugimi sistemi in integrirati tudi v druge spletne aplikacije. Vredo, hvala. Romana, vprašanje za te je zelo aktualno v tem času in sicer glasi se, kako poteka pomoč uporabnikom sedaj v korona časih? Pomoč uporabnikom v korona časih ni nič drugačna kot, če lahko rečem, v normalnih časih ali ne korona časih. Ne? Tehnika nam gre tu v pomoč, čeprav kolegi, ki nudijo pomoč po klepetu e-pošti, delajo od doma, verjetno bojo to uporabniki najlažje povedali, ne čutijo tega. Niti ne vedo, da so kolegi od doma, ker je pomoč, bi jaz rekla, 99% enakovredna pomoči v nekorona času. Pomoč pa nudimo, kot sem rekla, po telefonu, v slovenščini, v srbohrvaščini, tudi v albanščini, angleščini, tako da se trudimo po naših najboljših močeh jezikovno. Tako da korona nas pri pomoči uporabnikom ni ustavila. Če si je kaki uporabnik, ki mu ni bilo pomagano v času korona, ne se mi prosim javi. Meni osebno malo za šalo, da rešimo problem. Se, tudi malo heca mora biti. Hvala, Romana, v bistvu najverjetneje se uporabniki s tem strinjajo. Torej, naše storitve so bile dejansko, tako kot rečemo, up to date. Bili smo na voljo ves čas in uredili smo vse tisto, kar je bilo potrebno. Gordana, vprašanje sledeče je zate in sicer, ali imate namen posodabljati kontekstualno pomoč v segmentu katalogizacija v skladu s sklepi komisije za katalogizacijo? Spet eno vprašanje, ki bi ga jaz z veseljem za natančni odgovor posredovala Tadej Brešar pa Bojanu, ki verjetno dosti bolj bi znali odgovoriti na to vprašanje. Jaz predvidevam vse, kar izboljšuje naše delo, bo vsekakor prišlo kot nek od, kot ena od dopolnitev vsaj za kobi štiri, imam prav Bojane ali ne, zdaj direktni odgovor boste dobili po mailu. Hvala. Tako drži, tako kot smo povedali že zadnja dva dni. Če je na kakršnokoli vprašanje tudi zaradi časovne stiske ne bo moč odgovoriti ali tudi, ker seveda takoj direktno ni mogoče odgovoriti nam, vas seveda vabimo, da pošljete v Sloveniji vprašanja na podporo afna.izm.si, v ostalih državah COBISnet pa seveda pošljete vaše vprašanja na nacionalne centre COBIS. Romana, korona je očitno tista, ki je aktualna pri našem delu, tudi naslednje vprašanje se navezuje na to in sicer, kako pa ob vseh korona omejitvah izvajate vaše tečaje? Ja, tu ste me pa našli, ne? Oziroma vse nas. Bi rekla, tako kot vsi upamo, ne samo glede izuma in tudi ostalih zadev, vsi upamo, bo boljše, tako smo tudi mi na začetku te korona krize, da rečem, upali in smo nekako izvajali tečaje še vedno na izumu, ob upoštevanju vseh pravil, maska, razdalje in tako dalje. No, ampak potem so ta pravila, kot sami veste, tako v Sloveniji in verjetno tudi v ostalih državah, ne, postajale vedno strožja in smo mogli tudi te tečaje ukiniti. In ni nam preostalo drugega, kot da smo skočili v ocean spletnih tečajev. Ne? Tako da tukaj tečaje zdaj že izvajamo spletne, odločili smo se za spletne tečaje krajše, enodnevne, da začnemo, ker na vse zadnje je to tudi za nas novi izziv. In bi mogoče tukaj tudi izkoristila priliko, vsi nekam skočimo, smo začetniki, zato bi pač prosila tukaj javno, če nam kaj kiksne pri teh spletnih tečajih, jaz vem, da razumete, da je to novo, da se učimo, ampak bomo za vsakim tečajem boljši in vsak vedno več tečajev klasičnih bomo prevedli v spletne.
Poleg tega pa smo recimo samo še to, če mi dovoliš, se pa trudimo tudi pomagati na ta način, kot mislim, da tudi v predstavitvi omenila, poslužujte se naših videoposnetkov, ki jih probamo delati kratke za določene postopke, da lahko prek spleta pogledate kakšno zadevo. To mislim, da sem na kratko odgovorila. Hvala lepa. Zdaj pa, če mi dovolite, bi še tudi jaz vsakemu izmed vas postavil kakšno vprašanje, morda kakšen malo bolj sproščen pogovor, pa tudi predstavitev morda za naše poslušalce in poslušalke, kakšne stvari, ki jih morda ne poznajo. Gordana, začel bi zate. Jaz sicer upam, da večina ve, da si ti v bistvu že drugi mandat predsednica PUC-a, to je v bistvu Permanent Unimark Committee ali po našem bi lahko to prevedli stalni odbor pri, torej stalni odbor za Unimark pri IFLI. Gordana, lahko mogoče v treh, štirih stavkih pravzaprav poveš te glavne lastnosti oziroma glavne stvari, ki jih počnete oziroma kakšne so tiste tvoje naloge? Stalni komite oziroma stalni odbor Unimarka je telo pri IFLI, ki je zelo podobno vsakemu drugemu odboru za mark format, konzorci uporabnika Mark 21 in podobno. Namreč formati se zdržujejo na osnovi predloga uporabnikov. Mi imamo določeno zlato nit, ki jo sledimo in pomeni določene trende v katalogizaciji, ki jih, kjer poskušamo harmonizirati format z katalogizacijskimi pravili oziroma z izhodišči, kot so principi in modeli. Ne? Tako da trenutno v Unimark odboru poteka harmonizacija Unimarka z Library Reference Model. Ta model, ki je osnova za sodobna katalogizacijska pravila, vsi najbolj poznamo RDA, ne, ki sledi tem modelu, mi pa poskušamo pravzaprav format harmonizirati z katalogizacijskimi pravili oziroma z modelom, ki je osnova za oboje. Prednost, kar se tiče COBISneta, je v tem, da zelo hitro izpostavimo naše potrebe, zelo hitro dobimo reakcijo oziroma odgovore. In pa zelo pomembno je, da pravzaprav za tisto, kar nama sledi, prehodna nova katalogizacijska pravila, kar pomeni nova katalogizacijska praksa, se na nek način v tem odboru dogaja in mi tem sledimo. Torej, znanje črpamo iz tega odbora in upam, prenašamo v naše okolje v obsegu, kolikor lahko. Ne? V bistvu, prej sem pozabil povedati, Gordana, seveda smo mi zelo ponosni in počaščeni, da te imamo med nami in seveda vemo, da je v bistvu mesto predsednice v bistvu nagrada na nek način za vse svoje, za vse tvoje znanje, ki ga imaš na področju bibliotekarstva, katalogizacije. Zdaj pa Gordana, Kumark v bistvu temelji in se razvija na podlagi Unimarka. Tudi vse dopolnitve sledijo Unimarku. Glede na to, da ti seveda sediš in delaš v stavbi Izuma, bi se kdaj hipotetično lahko zgodilo, da ko pripravljate vi dopolnitve Unimarka, da bi vas pravzaprav mi z dopolnitvami Kumarka prehiteli, da bi torej pri nas naredili Kumark prej, kot vi naredite Unimark. Recimo, če bi lahko to kdaj za 1. april naredili kot ena, hecam se. No, to je princip. V osnovi je princip. Ko mi vemo, kaj nam v Kumarku manjka in tega v Unimarku ni, je to osnova za predlog za dopolnitev Unimarka. Torej, Unimark se ne dopolnjuje kar tako na pamet,
ampak v osnovi preko predlogov, ki nastajajo kot potrebe znotraj bibliotečkih sistemov. Tako da mi marsikdaj prehitimo Unimark. Vsakič, ko nekaj ne najdemo, smo ga prehiteli. Ne? Aha. Ampak kar pač želimo, to mednarodno, mednarodno korespondenco med različnimi sistemi, pol mi naš predlog zadržimo z uvedbo in probamo čim prej doseči Unimark, tako da, ko Unimark doda to polje, smo pravzaprav harmonični in ne zahtevajo, in dopolnitve ne zahtevajo različne konverzije. In to je naša prednost, da dejansko odgovor Unimarka dobimo zelo hitro. Unimark praviloma ne prehiteva potrebe uporabnikov. Super, hvala. Mislim, da so to zelo take zanimive informacije, ki jih morda marsikdo ni poznal. Hvala, Gordana. Bojan, bova sedaj midva kakšno rekla. Bojan, veš, kaj pravijo za nas moške, da ko pridemo v 50-ta leta, da pa je nastopi druga puberteta in takrat si moški umislijo ali kakšen šport, ni avto ali motor, ali se začnejo ukvarjati z adrenalinskimi športi, ali si kupujejo premajhna oblačila, da skrijejo svoj trebuh. Ti si se v bistvu za vstop v drugo obdobje pubertete odločil, da se vrneš nazaj na izom. Ali ima moj zakaj tudi kakšen tvoj odgovor za to? Ja, pač spet me, povabili ste me, da spet sodelujem in sem bil zelo vesel vašega povabila in sem se vam pridružil kot na začetku. Torej, kratek v odgovoru. Bojan, sigurno, ko si se vrnil nazaj, si imel najverjetneje kakšno svojo vizijo, kaj pravzaprav, kako želiš, da zadeve poteka, torej si tudi vodja sektorja programska oprema, ali se tvoja vizija v bistvu odvija tako, kot si si zamislil? Jaz mislim, da. Jaz mislim, da smo v teh dveh letih kar precej stvari naredili in tudi nekaj korakov sem tudi že nakazal na predstavitve, ne, v kateri smeri gremo drač, pa mislim, da prva stvar so pač uporabniki. Ok, hvala lepa. Bojan, seveda nas vse veseli, da si ponovno z nami. Morda pa vse napred, v kakšen motor pa ni slabo se nabaviti, ali pa športno avto, zaradi tega, da si tukaj z nami. Hvala lepa, Bojan. Romana, najprej vprašanje zate. Povedala si prej, da imamo res veliko število knjižnic, da torej sodelavci, ki spadajo v tvojo skupino oziroma sektor upravljanja servisov, počne veliko dela. Če lahko samo zelo na kratko poveš, koliko je recimo vseh, trenutno vseh knjižnic vključenih v COBIS v Sloveniji? V Sloveniji imamo trenutno 919 knjižnic. Od tega pa jih je cirka, bi vseeno rada povdarila, če mi dovoliš, jih je skoraj 70% teh knjižnic odpade na šolske knjižnice. In tukaj sem prej, ko sem spremljala naše predstavitve, ujela tudi vprašanje, da sem na konferenci 2018 omenila, da smo imeli kar nekaj izzivov v vključevanju šolskih knjižnic. Vse te izzive smo v sodelovanju z šolskimi knjižnicami rešili. Tako da smo šolske knjižnice, mislim, da so se vmes tudi oglasile ene tri šolske knjižničarke, ki so rekle, da so sedaj sistemom zadovoljne. Bil pa je njihov prehod v COBI zelo hektičen, res je bila norišnica, oprostite izrazu. Koliko si že rekla, da je številka? V Sloveniji je 919 vseh, 70%. Aha, ja, koliko pa v COBIS neto? V COBIS netu, če gledam, brez Slovenije, pa je 479 knjižnic. Ne? To je vse skupaj znese tam dve manj kot 1400. To je na dan 30.11. Dve torej, manj kot 1398. Ja. Torej, morajo sodelavci v tvoji skupini skrbeti in res se trudijo za 1398 knjižnic. Sicer najbolj delajo seveda za slovenske knjižnice, ker nacionalni centri poskrbijo za svoje,
Torej morajo vsi ti sodelavci poskrbeti za veliko dela. Seveda se včasih najverjetneje potem zgodi, da je kakšen problem tudi s sodelavci in ti ukradeš iz kakšne druge skupine, kakšnega sodelavca ali sodelavko, da potem lahko uredite le tako. Tudi nam ukradejo sodelavce, zakaj ne bi potem mi drugim ukradli sodelavce, če si me že izval, ne? In zdaj, ker si me že izval, bom še pa rekla tako, bom pa moje sodelavce z mojega sektorja malo pohvalila. Namreč uporabniki sami vidijo, da so sodelavci v tem sektorju, ki nudi pomoč, jaz rekla univerzalni, znajo vse po malem, niso specialisti, znajo pa vse segmente po malem in če naletijo na izziv, vejo na koga se obrniti. In za kateri sektor ni tak sodelavec zanimiv, ki zna vse po malem in zato nam ga drugi sektorji vzamete, potem pa moramo mi iskati druge, ne? Tak malo zahec. Sicer pa smo vsi izum in sodelujemo med seboj, ne? Tak da ne bom rekla, da nam je lahko, ko moramo kakega sodelavca dati drugi sektor, ampak na koncu smo vsi izum. Tak moramo gledati in sektori med sabo sodelujemo. Tak da ne bi seveda, zdaj, ne? Seveda, ta zadnji del je namenjen malo bolj sproščenemu pogovoru. Se upam, da je tu tako izvenelo, ne? Tak da ni... Je pa seveda lepo slišati pohvale v bistvu svojih sodelavcev oziroma svojim sodelavcem. Hvala lepa, Romana. In še na koncu Miran. Miran, v bistvu si edini na tej konferenci, ki je imel dva prispevka. Zdaj, če bi pomembnost šteli po številu prispevkov, potem bi ti bil najbolj pomemben. Kaj praviš? Ne, to niti slučajno, ne, pač res je, da sta to dva projekta, en je produkt, ki sta morda zdaj trenutno najbolj udarna pač na izumu, oziroma to so neke novosti, ki jih na izumu vpeljujemo. Kot veste, pač doslej je ta bibliografski del bil zelo zastopan na izumu, ne. Vemo pa, da se svet vrti naprej in da ta digitalna doba, v kateri živimo, prinaša pač nove izzive, nove storitve, elektronske, digitalni repozitoriji so okrog nas in vemo, da je to treba vključevati tudi v ta kataložni del oziroma nekako poskušati skupaj povezati in pač uporabnikom ponuditi to, kar danes potrebujejo. Miran, jaz sem sicer mislil, da boš odgovoril pritrdilno na moje vprašanje, da si pač ne bo pomenil, pa ok, ti si to za nekje napletel še v neko drugo pot. Spoštovani kolegi, hvala lepa za vaše odgovore. Sedaj pa že vidim, da se nam je pridružil direktor IZEM-a, dr. Aleš Bošnjak, ki ga lepo pozdravljam. Aleš, pozdravljeni. Torej, gospod direktor, kakšni so vaši prvi vtisi o konferenci? Prijavljenih je več kot 600 udeležencev. Ja, naj povem, da sem imel kar rahlo vlažne oči zadnjih nekaj dni, ker je izvedba konference kar precej presegla moja pričakovanja, prav tako število in aktivnost udeležencev, tako da lahko rečem, da je spletna konferenca COBIS Meet za nas res uspeh. Hkrati tudi seveda novo področje izvajanja, s katerim, kot veste, smo bili soočeni saj dansko pojavo COVID pandemije, nismo bili v stanju organizirati prave konference COBIS 2020, kjer bi se lahko družili tudi v živo, kar je seveda bil tudi eden od osnovnih namenov takšnih konferenc, je pa ta konferenca prinesla tudi veliko novih spoznanj in priložnosti. Ne? Po zadnjih podatkih naj bi na njej sodelovalo preko 900 udeležencev iz različnih držav. Če pogledam tu spisek, poleg Slovenije, zdaj po velikostnem razredu nas dolje imamo Srbija, Makedonija, BiH, Črna Gora, Kosovo, Albanija, Hrvaška, 8 gostov, Bolgarija, Belgija, Češka in tudi Velika Britanija. Tako da je pravzaprav to število res za večkratnik preseglo številko pri klasičnih izvedbah. In
iz naših prijateljskih držav, mreže COBISnet, smo doslej zaradi finančnih omejitev lahko vabili zgolj določeno in omejeno število knjižničarjev, zdaj pa teh omejitev ni več. In znanje, ki ga pospešuje uporaba sistemov COBIS-SICRIS, lahko prehaja, da tako rečemo, tudi zadnje kotičke posamezne partnerske države. Ne? Tako da res še enkrat bi rekel, imam občutek, da je konferenca res dobro uspela in na tem mestu bi vse svoje sodelavce, ki so tu sodelovali, res iskreno in iz srca pohvalo. Uspela je sploh glede na to tudi ob obštevanju dejstva, da smo to izvajali prvič. Ne? V Izumu smo se v zadnjem času večkrat soočili s kakšnimi novimi izzivi. Tu bi lahko omenil predvsem področje superračunalništva, to so veliki novi izzivi ob migraciji operacijskega sistema in baz na odprtokodne rešitve, Linux, PostgreSQL, pa tudi integracije enotnega slovenskega Discovery orodja za iskanje po tujih naročenih e-virih in na vse zadnje tudi referenčnemu digitalnemu repozitoriju DECOBIS znotraj Akademske digitalne zbirke Slovenije in še bi lahko našteval, kot ste pa že lahko videli, kot so že povedali pravzaprav moji predhodniki. Tako da tudi konferenca COBIS MIT predstavlja enega pomembnih izzivov tega časa za Izum in konferenca tega velikostnega razreda nam bo v bodoče tudi omogočala veliko lažjo in širšo predstavitev naših novih dosežkov našim uporabnikom doma in v tujini. Seveda pa je treba priznati, da verjetno takšne konference ne bi mogli speljati na tej ravni, če ne bi imeli neke osnovne zaloge izkušenj s spletnim učenjem, kot je omenila kolegica Romana, ne, namreč mi smo to učenje začeli izvajati že ob začetku letošnjega leta. Tako da lahko rečem, da je ekipa, ki je bila vključena pri izobraževanju nadaljava, je prispevala svoj veliki del izkušenj pri organizaciji tega dogodka in se tudi pravzaprav zelo dobro povezala z vsemi ostalimi ekipami, ki so dodale še vsebino. Ampak kljub vsemu, ali vseeno lahko še vedno pričakujemo, seveda, če bodo razmere to dopuščale izvedbo tiste klasične konference v živo? Absolutno. Jaz menim, da ta konferenca je zdaj v tem času lahko delno nadomestila, nam odprla nova področja, ampak klasične konference ne bomo zamenjali za to konferenco. Jaz vidim ta tip izvedbe konference predvsem kot dobro orodje za prenos znanja na veliko širši nivo, kot smo pač to delali, torej veliko širšemu auditoriju, kot smo to delali doslej. Tako da sigurno ne bomo nehali s klasičnimi konferencami. Takoj, ko bomo imeli spet možnosti, jih bomo seveda spet izvajali naprej. Morda že drugo leto? Ja, pustimo se presenetiti. Upamo, da se bo zdravstveno stanje, torej epidemiološko stanje, izboljšalo in torej takoj, ko bomo vsi imeli možnosti, da se udeležimo, pravzaprav iz vseh naših partnerskih držav bomo to izvedli, ne pa takrat, ko jih pol lahko pride, pol pa ne. Ker smo vseeno ena družina. Drži. Ja, počasi se v bistvu približujemo koncu konference COBIS MIT 2020. Gospod direktor, a bi lahko ob tej priložnosti prosil še za kakšno vašo zaključno misel, zaključno besedo? Ja, lepa hvala za to. Drage udeleženke, dragi udeleženci, prijatelji sistema COBIS, dovolite mi, da se zahvalim vsem predgovornikom, tukaj bi posebej izpostavil državnega sekretarja za znanost dr. Gašpariča in predstavnika UNESCO dr. Bano Neopaneja, in vsem konferenčnim predavateljem in panelistom, posebej vam, moderatorju, prevajalcem in tehničnemu osebju, ki ste tej spletni konferenci že ob njeni prvi izvedbi dali tako pozitiven značaj. Hvala tudi vsem sodelujočim iz Slovenije in vseh ostalih naših partnerskih držav za njihovo sodelovanje in postavljanje relevantnih vprašanj in tudi ne nazadnje za vse pohvale, ki ste nam izrekli. Želim si, da bi vam dalo to tudi novega zagona za sodelovanje in uporabo tega, kar smo na koncu na tej konferenci predstavili.
ta konferenca, kot sem že povedal, v prihodnje ne bo nadomestila tiste naše klasične vživo, bo pa sigurno lahko dober dodatek v teh čudnih epidemioloških razmerah, kakor tudi sicer. Na koncu pa z moje strani le še to, ostanite zdravi in dobrih misli. Gospod direktor, hvala lepa za vaše besede. Prav tako se še enkrat zahvaljujem kolegicam in kolegom, ki so odgovarjali na vaše vprašanja. Torej še enkrat, če kakšno vprašanje ni bilo odgovorjeno, veste, kakšne so poti, da dobite svoj odgovor, torej ali na podporo izom.si v Sloveniji ali na nacionalne centre COBIS. Obveščam vas tudi danes, da bodo posnetki vseh prispevkov, ki ste jih lahko slišali, dostopni na COBIS-ovem YouTube kanalu. Tako, pri koncu smo. V danih okoliščinah smo v zelo kratkem času pripravili konferenco z drugačnim konceptom. Upamo, da ste bili s predstavljenim zadovoljni in seveda hkrati izvedeli veliko novih informacij, ki vam bodo koristile pri delu. Vsem prijavljenim udeleženkam in udeležencem se zahvaljujemo za prisotnost, za vse vaše pohvale, kritike in predloge. V IZOM-u delamo z mislimi na vas in veseli smo, da tudi vi mislite na nas. Spoštovane prijateljice, spoštovani prijatelji COBIS-a, v imenu vseh sodelavk in sodelavcev IZOM-a ter v svojem imenu vas lepo pozdravljam in vam želim veliko dobrega, predvsem dobrega zdravja. V upanju, da se čim prej ponovno vidimo, vam želim srečno in nasvidenje. Nasvidenje.